Evo, super. Tukaj imate še vodo, če boste hvala. Potem... hvala če vam bo za... potrebno. Če bo potrebno, ja. Jaz ogromno vode vmes pijem, ker govora, ne, izsuši grlo. Hvala vam za... ker ste se odzvali mojemu vabilu. Ja, ni zakaj, ne. Ja. Ni problem. Ne. Pa hvala vam tudi, da ste bili pripravljeni tole nares malo bolj spontano. Ne. Spravo, nisva se nič vnaprej dogovorila, o čem se bo pogovarjala. Ne. Lejte, sem navajen tako, da v teh intervjujih da niti rajših spontano, kot pa, da mi že vnaprej vprašanja pošljajo. Uh-huh. Tako da se razvije en razgovor tako res spontano. Ne, ne vem, kaj bom govoril, kaj mi ste sploh sprašvali. Ne, ampak, okay. Jaz tudi ne. mogoče lahko začneva z mal konteksta za poslušalce. Ja. A lahko mal poveste o svojem ozadju, v bistvu s čim se ukvarjate, pa kako ste do tega prišli? Se ukvarjam z ljudmi v stiski. Ne. Se pravi, k meni prihajajo ljudje v stiski, v različnih težavah. Ne. Pravzaprav tako za kontekst, da boste malo razumeli, sem pač bil učenc doktor Ugla, ne. Sem bil pri njemu več kot 20 let, sem ga oziroma kot pacient sem k njemu prišel ženo, ne. Potem kasneje potem končal študije in doktoriral in tako naprej, ampak to ni pomembno. Ampak pri njej sem se izučil obrti, se pravi metode dela, se pravi ruglovske socialno-andragoške metode. V vseh letih to pa človek rabi ne samo teoretično znanje, ampak tudi izkušnje, nedvomno, ker to je pač posebno delo, posebna metoda, ki je drugačna, ki je zahtevna zelo za ljudi in tudi zelo uspešna. Se pravi najbolj zahtevna metoda urejanja ljudi v stiski, vendar tudi najbolj uspešna, ker je logično, da je več kot človek vlaga, večji je rezultat. Ne. In doktor Ugel je sprva zdravil samo alkoholike, od 84. leta sem bil jaz pri njemu, kasneje pa vedno več ljudi prihajalo k njemu. Vedno več z drugimi težavami, se pravi partnerskih odnosih, težave, samski ljudje, tudi falirani. Večinoma moški. Studenti. Ne, so bili tudi ženski. Mm-hmm. Tako naprej. V tem sistemu, naprimer, ker je urejanje, tudi partnersko urejanje v skupini, to je skupinsko delo, to ni individualno. In tukaj, doktor Rugel, tudi jaz, naprimer, če pride nekdo, naprimer mož ali pa žena, ponavadi žena, ja, se pravi, ženske so bolj odprte do nekih pomoči, ne, moški smo malo bolj zaprti, mora biti že res hodo, da človek poišče pomoč. Tak je ne spremem same, če ima moža, če ima partnerja, če ima otroke in tako naprej, če ima nekoga, ki je nekaj ki je pomembna oseba v njenem ali pa njegovem življenju, ga ne spremem samega. Se pravi, mora se nekdo, ki mu je blizu, priključiti. Se pravi, ravno tako v ta sistem, program, zahteve, ki so v tem programu socialno-andragoške metode, to je avtoritativen program, ne? Se pravi, avtoritativno vodeno, ne avtoritarno, kot so učitelj regulali tudi meni. Ja, in tukaj mora seveda in kupenih zahtev in tukaj se morajo ljudje te zahteve izpolnjevati. Tukaj ni svetovano, samo dobro bi bilo, da vi to in to napravite, ampak vi morate to in to napraviti, drugače ne morate biti zraven. In seveda tukaj gre za način življenja. Bistvo te metode ni v psihoterapiji, samo v psihoterapiji. Psihoterapija je samo delček celotnega sistema, ki spreminja pravzaprav ljudem način življenja. Ne? In ta način življenja rešuje njihove težave. Kakršnikoli že. Seveda jaz ne spremem, edino psihotiko ne spremem. Se pravi, tukaj gre pa za drugo problematiko in tudi niso sposobni ponavadi slediti temu sistemu. Kot tudi pravi narkomani, kot narekovajo pravi narkomani, če rečem, ki so na heroinu, ki so na kokainu verjetno zdaj, ki je bolj modern, heroin mali v zatonu. Te so pa tako manipulativni, da, ker je to polodprt sistem, ne, ker morajo tudi ljudje delati, ne, ne morem jaz, ben ga ne spremem, če si ne najde zaposlitve. Uh-huh. Makar humanitarno, da je 8 ur zaposlen med ljudmi, da se podredi nekim pravilom, autoritetam, pravilom in tako naprej. Ne? In to ljudje morajo biti pripravljeni to napraviti in določen odstotek ljudi, določen procent ljudi je pripravljen na ta način reševati svoje težave. Še enkrat povem, to je metoda, ki je najbolj zahtevna, ker ima kup terapevtskih sredstev, ki so vsa obvezna, vendar to je najbolj uspešna. Zakaj je, mogoče dve smeri imam, nekaj smo se v ciljih pogovarjali pa o uspešnosti. Ne? Kaj bi rekel, da je cilj vašega dela, čistko neuradno, če rečeva?
Cilje mojega dela je pravzaprav, da vse te ljudje, ki prijejo k meni z različnimi težavami, a veste, ker tudi različni ljudje skupaj združijo v skupine, ne, da, da postavijo kvaliteto življenja da na en visok nivo. Se pravi, da nadpoprečno kvalitetno živijo napram z ostalo populacijo, slovensko, če smo tukaj v Sloveniji. Ne, in to je tisto, kar rešuje njihove stiske težave. Se pravi, jaz se ponavadi ljudem nekaj, ne na nek psihoterapevtski način pristopam, ko prijo prvič k medij. Ampak dejansko jim tako razložim, vi narobe živite in ta narobe treba uprav spremeniti. Uh-huh. In torej se pravi, morate slediti nekemu programu, ker vi, nekdo, ki pride v stisko, se vsi imamo to izkušnjo, skušamo sami razdelati oziroma razrešiti svoje težave. In probavamo enkrat, dvakrat, stokrat, tisočkrat in tako naprej. In določen procent ljudi ugotovi, da ne zmore sam, ne zna. In poišče pomoč. Večinoma niti ne, se opremi z obrambnimi mehanizmi. In teh obrambnih mehanizmih potem pač živijo naprej, zanikajo in bok je kaj še vse, ja, da projecirajo drugam in tako naprej. Ne. Določen procent pa, ljudi pa spozna, da pač ne zmore sam in to pomoč poišče in je pripravljeno slediti nekim navodilom, ne, da, v komu nekdo pot pokaže, ker sam ne zna, je toliko pameten, da ve, da je nesmiselno, da še sam probava, ker se je že stokrat in tavženkrat spotaknil, z glavo v zid zaletel in torej uboga v narekovaju. To je ta avtoritativno vodenje, o katerem govorim, ne, da sledi človek navodilom, ki mu jih jaz dam, oziroma zahtevam, tukaj lahko rečem, tukaj ne gre toliko za svetovanje, kot tudi za zahteve, da ta program, okoste programa, ki je na, posega na telesno področje, na duševno, se pravi intelektualno, tudi duhovno in socialno, da ta program izpolnjuje. Ki je celosten program, celostno se dotakne človeka in zaradi tega je tudi zelo uspešen. Je samo seveda za določen procent ljudi, zelo določen sloj ljudi, ki so pripravljeni tako živeti. Pa, recimo to, kar ste rekli, cilj je, da dvignemo kvaliteto življenja. Kako definiramo kvaliteto življenja? Kako definiramo nekvalitetno življenje pa kvalitetno? Ja. To je zelo enostavno. Po Franklovu, Viktor Emil Frankl, znameniti psiholog, psihiater, je takole rekel, človek osmisli svoje življenje. Če ga osmisliš, potem življenje imaš neke cilje, živiš lahko, te življenje ne zlomi. In vsak mora najdeti ta svoj smisel. Najdeš ga pa tako, da opravljaš te naloge, ki življenje vem ali pa meni ali komorkolu vsak dan sproti postavlja pred prak. In od tebe je odvisno, ali boš te naloge izpolnil tako, kot se spodobi ali ne. Ne? Ali se boš izogibal, manipuliral, tako naprej. Ali boš korektno izpolnival. In več, ko jih izpolniš, bolj smiselno pravzaprav v nekem smislu živiš. Nekem smislu, ja, živiš. In to je tisto, se pravi, te naloge, ki jih spolnuješ. In drugo je, da človek pa najde ta svoj smisel, ne tako, da sebe uresničuje v narekovaju, ne? Ampak da živi za nekoga ali za nekaj, kot pravi Frankl. Da greš izven sebe, transcendentno, ne? Se pravi, živim za nekoga, ki je pomemben v mojem življenju, moja žena, moji otroci, delo, če hočete. Doktor Ugel je takole rekel, človek prosperira lahko, če stoji trdno na treh sidriščih. Prvo sidrišče je družina. Se pravi, žena, otroci, te odnosi, ki jih oblikuješ, da korektno živiš, kvalitetno živiš v teh. Ne? To te polni, vedno znova polni, da se z veseljem vračaš na domače ognišče. Ne pa skepa v želodcu, ne? Kaj te čaka, kaj bo in tako naprej, ne? Če so odnosi uničeni. In tukaj se treba truditi. Maksimalno za nek dober odnos se gradi od začetka do takrat, ko se človek na pari vleže, jaz pravim. Ne? To ni kar tako, da je nekaj dano, ker imamo v današnjem času predstavo, da odnos se bo zgodil in potem bo trajal. Upravičen sem v bistvu do te pravljice. To je pač ta narcistična kultura današnja, ne, ko ljudje niso sposobni se tudi žrtovati svoje potrebe, odložiti, ne, in zaradi tega, da skupnost preživi, se v nekem smislu dati prednost mnogokrat seveda potrebam skupnosti, da to preživi, ne pa svoje lastnim. Ne. Se pravi, družina, odnosi v družini. Drugo je ustvarjalnost, delo. Tukaj mora človek najdeti, zlasti za moške, jaz to govorim, zdaj bojo ženske spet hude, zdaj v tem feminističnem času, zlasti moški mora najdeti svoje poslanstvo, svoje delo, ustvarjalno, da je to delo tudi ustvarjalno, da ni sužensko. Tukaj se človek pravzaprav tudi baterije polne. In takšen človek, ki najde takšno področje svoje ustvarjalnosti, ne more pregoreti. Lahko dela 24 ur na dan, 7 dni na teden, pa ne bo pregoril, ker ga to polni nazaj, ker doživlja ob vsem svojem ustvarjalnem delu uspehe.
In uspeh je tisti, ki dviguje človeku samozavest, samo podobo. Ne? In ljudje, ki prihajajo k meni, ki so v stiski, so vsi, imajo vsi nizko samopodobo in treba to samopodobo na en način dvigniti, to pa ne dovolj samo psihoterapija, da on ozavešča neke nezavedne vsebine in potem spozna intelektualno, se pravi razumsko spozna vzroke svojih težav. Vendar mu to nič ne pomaga, veste. Človek, ko spozna svoje razumsko, svoje težave, si predstavlja, zdaj mu pa, ko bom jih spoznal, bom pa razrešil svoj problem. Bo ta problem zginil, moja bolečina, moja stiska bo zginila, vendar se ne zgodi. Potem človek ve, zakaj je v stiski, vendar trpi še vedno naprej. Torej, treba še nekaj drugega. Ampak je že prvi korak, ne? Ampak je seveda je to nujno, ni pa to pogoj, kot ljudje si predstavljamo. In tudi psihoterapija glavna dela na tem, razumskem uvidu, seveda potem je potreba tudi nek proces, da se te stvari čez nekaj let seveda uredijo. In tukaj je Rugel, dr. Rugel dobro ugotovil, ne preko spoznanj psihoterapije, spoznanj filozofov, modrecev skozi življenje, kaj je tisto, kar človeka katapultira v neko kvalitetno in visoko kvalitetno življenje. Mm. To so pa neke druge stvari, ne samo psihoterapija. To je pa to, ne, da človek se trudi, kot sem omenil, za neko visoko kvaliteto življenja. Se pravi, to je ta drugo sidrišče, kot sem rekel, in tretje sidrišče je družba, v kateri smo. Da smo tvorni člani te družbe, v kateri sodelujemo in tako naprej. Ne? Mm-hmm. To so tri sidrišča in saj na dveh moraš trdno stati, da te ne odnese. Mm-hmm. Če si samo na enem, slejko prej boš padel. Aha. Bo slejko prej prišla neka stiska, ki je ne boš več kos in te bo odneslo. Mm. Ne? Tako da je ta sistem, psihoterapija, kot sem že omenil, je samo delček celotnega sistema preobrazbe življenja človeka. Temu rečemo rešitve druge vrste. Da se človek niti ne ukvarja direktno samo s problemom, zaradi katerega je stisken simptomom, če hočete, ne, zaradi katerega je prišel, ampak širše. Se pravi, da niti... Ampak za tem, da, kot sem prej rekel, opravlja svoje naloge, tako kot se spodobi v življenju, da ima dobre odnose z ženo, zato trudi, da je ustvarjalen, da je vključen v to družbo, kot sem govoril prej. In potem te problemi izginejo sami od sebe, veste, ne da bi šlo kaj dosti na njih, samo na njih fokusiral se, ampak izginejo sami od sebe, izvenijo. Poprečno pa to traja približno 3 leta. Ponavadi. In osnovni program pri Ruglovi metodi, se pravi socialno-andragoški, jaz pač kopiram to metodo v nekem smislu, pač dodajam neke svoje stvari, ker jaz nisem Rugel, druga osebnost, ampak v tem kontekstu nadaljujem. Ne, in 3 leta približno traja izkušnja, da ljudje, ki pridejo k meni, ponotranjajo ta program kot svoj način življenja. In to ni zahteva programa, moja zahteva, ampak živijo zaradi sebe. In to je bitka dobljena. Kot pri otroku, ne? Ko starši, ko smo dolžni pravzaprav otroku pokazati nek način življenja vrednotenega, ne moramo pustiti, da bo on po svojih notranjih resursih živo oziroma svojih lastnih potrebah, ker vemo, kako je to. Ne? Gre za primarni narciza pri otroku oziroma gre pri otroku za to, da se more to vzgojiti v to, da sprejme odgovornost za svoje življenje. In mu treba neke potrebe odlagati in tako naprej, da se disciplinira kasneje v življenju. Se pravi, da lahko potem odgovorno za svoje življenje in moralni čut spostavi in razvije. In tukaj smo starši za to odgovorni. In ko postanejo naše vrednote, vrednote otroka, se pravi, da on to ponotranji in to z njega shaja avtonomno, smo bitko vzgojno dobili. To z njega shaja, ni od zunaj. Je ravno tako v tem programu, ne? Dejansko mora biti ljudje, ki prihajajo k meni, kot nekih mehni otroci, ki se pač sledijo in to počasi ponotranjajo in postane njihov način življenja. In to je tisto. Ne? Ja, samo tako je lahko trajnostno, no? Sej, to je prosim? Logično. Samo tako je lahko trajnostno. Točno to, edino tako. In ljudje, ki živijo pri meni, ki so pri meni v skupnosti, ker jih je kar nekaj, ne? So najbolj zdravi Slovenci. 100%. Ker vsi se trudijo, imajo podoben cilj, ne, te kvalitete življenja, se trudijo za to. Na vseh področjih. Se morajo truditi, drugače mora biti z malo. Drugače pač se nočem ukvarjati z njimi. In zanimivo je to, da dr. Rugel takrat je začel, on je samo alkoholike zdravo, ne? Potem so vedno, ko sem omenil, drugi začeli prihajati z drugimi težavami in tudi pri meni je tako. Na koncu je bilo samo 20% alkoholikov. Vendar te alkoholike je zdravo med drugimi ljudmi, oziroma drugimi ljudmi med temi alkoholiki. In so, naprimer, v skupinah alkoholiki, pa drugi z drugimi težavami, tako naprej. Se o alkoholizmu jaz, naprimer, sploh ne pogovarjam z ljudmi.
ki so alkoholiki prišli zaradi tega problema ali pa zasvojenost, predvsem mladi z travo, naprimer, ne. Tudi teh prihajajo k meni in niso, če niso na heroinu ali ketuzga, se da rešiti zadevo, ampak te mladi so nekritični seveda do travje, vendar je pa dejstvo, zdaj sem bral ravno neko knjigo Amerika, dve leta, tri leta, pozabil sem naslov že, pa tudi avtorja, ampak ugotovitve, za kaj povzroča marihuana, THC, možganom oziroma organizmu. To je zastrašljivo, ne? Kaj ti, naprimer, v času, ko je začela hipijev, ne, se pravi, cvetličnih generacij, to je moja generacija, nekaj 60 leta, takrat je, ali pa današnji čas, takrat je bilo 25-krat manjša koncentracija v travi THC, kot je zdaj. In ta THC naredi možgane skuri, jaz pravim. In samo nekaj primerov fantov, tudi deklet, predvsem pa fantov, ki so bili zlati maturantje, ne, na fakulteti enega izpita niso bili sposobni napraviti. Enega pa ne zaradi tega, ker ne bili bistri, ampak nimajo sposobnosti koncentracije. Koncentracije, ja. Preprosto jim pokuri možgane. In je zelo težko zopet možgane v nek red spraviti. Neke raziskave, pred leti sem jih bral, ne, za alkoholike je veljalo, da je približno 7 let intenzivnega intelektualnega dela rabijo, da možgane zopet v red spravijo. Kajte, tu gre za propad možganskih celic, ki jih pri alkoholiku in verjetno se bila neko paralelo, lahko vlečemo tudi za ljudmi, ki se omamljajo, a ne, na takšen drugačen način 10-krat več možganskih celic dnevno propade. Ne, in tukaj imamo posledice. In te fantje, in to seveda mladi bagatelizirajo ta problem, dosti krat starši pripeljajo k meni, mladostnike, ki se na travi, da je zaskrbljeni, kaj naprej, pa mi te mladostniki dopovedujejo, pa so že vi stari, ne, dinozaver, pojma nimate, kaj to, ne, to je manj škodljivo kot tobak in tako naprej, ne, da ni tako, ne, tega se ne zaveda in danes je pravzaprav kajenje, joint, ne, to je nekaj normalnega in tudi ne komplicirajo in ti starši ne komplicirajo več. Ali pa sami tudi lečejo. Jaz se z vami absolutno strinjam, čeprav sva druga generacija. Ja. Jaz sem glede trave podobno mnenje, ne, pač predvsem iz izkušen anekdote, svojih izkušen iz raziskav, tako kot se rekla, literature. Tako da ja, ni, stvar ni heca, ne, na dolgo obdobje. Veste, se ljudje več malo eksperimentirajo, mladi, ne, tudi z alkoholom in tako naprej. 10% ljudi bo postalo zasvojenih, to je poprečne, neka zakonitost, ali boste vi, ki eksperimentirate s tem, v teh 10% ne morete vedeti. In je to vedno hoja po rezilu noža, ne. Večinoma ne, večinoma pač to upusti in gre v življenju naprej in se, mnogi se pa zapijajo, zadrogirajo in tako naprej, to je 10%. In zakaj bi se igral z ognjem, če ni potrebno? Ne? In tudi določen organizem je drugačen, se ne vsadzega ne vplivajo enako, ne? Poznamo alkoholike, ko ima jetra, ko dojenček, pa je 90 let star pa zapit do smrti v nekem smislu. A zastopte pa, je organizem drugače, ne? Čeprav poprečno pred 55 letih pravijo, da alkoholiki spokajo. Ne? Mnogi zaradi ciroze in drugih težav, zapletov zdravstvenih, mnogi pa samomorih. Ne? Ker življenje pripeljajo do konca, ko ne morejo več in pač spokajo z tega sveta na ta način, ne? Ker je tragično. Ne? Seveda se tega ne omenja v poročilih, ne? Da ben zdravnik ne bi že, da je alkoholizem vzrok njega smrti, ampak samomor, ne? Oziroma nekaj drugega, krkoli. To je malo ostati na tej tematiki, ker se mi zdi, da je dost specifična za slovenski narod, če posebej. Mogoče bi si celo upotrditi, da vsi izmed poslušalcev, ki tole zdaj poslušajo, imajo ali pa so imeli stik s to problematiko posredno ali pa neposredno. Ne? Slovenci nedvomno, ne. Ja. Ali lahko malo tej, kako bi rekel, rak rani slovenske družbe malo spregovoriva? Zakaj? V bistvu, koliko velika je ta problematika po vašem občutku, a ne? Pa kako sploh? Izkušnjah in tako naprej. Ne? Izkušnjah, ja. Ja. Dobro, lejte, doktor Rogle govoril, zdaj, da je o Rogle govorimo, da čeprav je še vedno ga imajo v želodcu, mnogi, zlasti slovenske ženske, nekaj, ja, tako, ja, absolutno. Grobi in tako naprej, ampak je mu svoj namen, ne? Dobro, 50% ljudi ga je tako nekako, gledalo kot eksota, 50% mu je predala prav, ne? Približno tako nekako se je bilo, ne? Da ima z njegovimi stališči, ki so bili provokativni, zelo. Alkoholizem je, kot se rekla, rak rana. 200 tisoč alkoholikov, zdaj že uradna psihiatrija,
priznaval, narekoval. To je samo rečem, uradno. Ja, ker doktor Rugel je govoril že pred 20 leti o temu, še več. Uh-huh. Da je toliko alkoholikov, ki je bila še uradna psihiatrija na 120, naprimer, in tako naprej. No, se teda ne bi bil alfa in omega zdravljena alkoholizma, nedvomno, veste, čeprav so ga ignorirali in tudi educirali študente medicine proti njemu in proti, oziroma njegovem sistemu urejanja alkoholizma, čeprav bil ni primerjave z drugim, kar se tiče uspešnosti. Ja, ne, on je pravzaprav 100% uspešen, tudi jaz. Ne. Mm. Ampak je drugi kriterij, se pravim, so drugi kriteriji. Ok, ampak, lejte, teh 200 tisoč alkoholikov jaz dosti krat malo provokativno rečem, nič hudega. Če jih je. Ne. Ampak to je določen procent, ne se pravi 10%, ko smo govorili. Ne. Uh-huh. Samo alkoholikov, pa smo druge zasvojenosti. Ki so, no, se alkoholizem tudi veže lahko na druge in ni samo ena zasvojenost. Ne. Ampak oni jaz dosti krat provokativno rečem, če spokajo z tega sveta, neč hudega. Kaj če bi zdravstvena in pa pokojninska blagajna se malo razbremenila. Uh-huh. Ne, to je grobo rečeno. Navde napačno me razumel, to je provokativno. Vendar niso problem alkoholiki samo. Problem so, da ti alkoholiki živijo že nami in so eden do dva otroka. Uh-huh. To je pa seštejmo. Ne? Da posledično zaradi alkoholizma trpi, se pravi še tri je zraven, saj 600, 700 tisoč ljudi, ki nosi posledice alkoholizma, uh-huh. ker živijo z njim. In problem je tem, da vsaka takšna celica, nade, alkoholična družina, se prilagaja na alkoholizem tega človeka. Ali je to zdaj moški, še vedno je v Sloveniji več moških od žensk, tudi vedno več ženske, ker je še večja katastrofa za otroke, naprimer. In se prilagaja in tudi sami postavajo bolni. In ko pride alkoholiki saj v ta sistem, moj, se pravi Ruglov, moj sistem, z alkoholiki zelo hitro se uredijo. Zelo hitro, ko sprejmejo, ko začnejo abstinirati, nimajo niti težav z abstinenco. Teže je že nami. Kajti žene so globoko in tudi otroci, ki kasneje potem seveda simptomi pridejo, ne, težave, ki se kasneje v življenju začnejo kazati, kot, zato sem tudi napisal knjigo Otroci alkoholikov in tiranov, ampak tukaj mislim na odrasle otroke, ne, se pravi, ki so že, imajo svoje družine in tako naprej. In nosijo posledice te ljudje, se pravi žene, ko se zdravijo, se približno, jaz pravim, nekaj let, kar dosti let traja, da lahko se zopet zagledajo svojega moža. Uhum. Da mu odpustijo, resnično odpustijo, da, in da zopet, se pravi, takoj, ko neha piti in tako naprej, je čist druga situacija v družini, ko začnejo drugače živeti, vendar ta strah, ta nezaupanje, ta prizadetost globoko v ženske ostane. In more ta moški napraviti veličastne stvari, da se lahko zagleda vanga ponovno, da ga zopet postavi na oltar, ne? Se pravi, kot moškega, kot svojega moža, ki mu zaupa, ki se mu lahko predaje in tako naprej. In to ni kar tako, veste, zato, ker on nehal pit, pa je, mora svojim življenjem dokazati, da je ureden tako, da se mu ona prepusti kot ženska. Ne? Mm. In tukaj pa je proces. Imajo ženske veliko več težav, ne, pa tudi sam, lejte, one so morale v teh letih, ki alkoholizem ne nastane čez noč, ne, je treba dolga leta trenirati. Ne, in ta dolga leta vsa družina prilagaja na njegov alkoholizem. Vse to je opisano v literaturi, kako se družina prilagaja na te zadevšne. In potem seveda žene, ko se prilagajajo, postanejo bolj bolne kot pa sam alkoholik v nekem smislu. Ne? Uh-huh. In to traja dolga, dolga leta in seveda je tudi potem ta proces izhoda iz tega nekaj časa traja. Ne 3 mesece, ne? Ampak doživljenjsko. Pravzaprav se morajo ljudje, ki so se enkrat zadrogirali, zapili in tako naprej, ostati v družbi ljudi, ki se podobno kot on trudijo za neko kvaliteto življenja, kot sem prej omenjal, kajti izzivi družbe so tako močni, da se pravi, smo alkoholna družba, da slejko prej, če pri alkoholizmu stanejo, poklekne. Uh-huh. Če ne, vzdržuje tega življenja, kvaliteto življenja tako na visokem nivoju. In zato je ta program, socialna družba metode, osnovan program traja 3 leta, ne 3 mesece. In potem ljudje ostajajo z mano poprečno, seveda v Ruglu so učitelj, da so potem pacijenti od njega odvisni, ne, kar deleč od realnosti. Ja, ne. Ostajajo v skupnosti poprečno 80 let, preden odidejo. Zakaj? Tukaj, ko po 3 letih ponotranjajo te, potem šele začnejo, pravzaprav to je osnova, ne. Potem pa utrjujejo ta način življenja nekaj let.
In potem seveda mora tudi zakon vračanja prijeti, ko so dolžni vračati, to pa samo določen procent ljudi doume te stvari in tudi to uresniči, tako živi, da vračajo vsem tistim, ki prihajajo. In so jim zgled, se pravi, so jim ta pozitiven zgled za življenje, da se da, da zmorejo in tako naprej. In tega v klasičnem načinu zdravljenja ni. Naprimer v bolnicah, ko 20 ljudi naberajo skupaj z različnih vetrov, različno zapitih, različnih intelektualnih sposobnosti in tako naprej. Te ljudje so skupaj in ni zdravega jedra, pravim jaz temu. In ko imaš pa človek v skupnosti zdravo jedro, ki je naprimer 5-10 let že trezen, tudi kvaliteto življenja je visoko, se izobrazil in tako naprej, ta je zgled temu človeku, ko pride in mu daje upanje, da bo to uspelo. Na njihov način življenja. In te ljudje bolj zdravijo, pravzaprav v nekem smislu, ljudi, ki prihajajo, ki so zlomljeni, ki so na dnu in tako naprej. In ko to zagledajo, te ljudi, ki so, niso zamorjeni, ki so dobre volje, ki so uspevajo in so uspeli v življenju, in tako da so nekaj napravili, veste, to daje moč. To daje tisto razliko med klasičnim načinom zdravljenja in ruglovskim načinom, ne, da se to zdravo jedro oblikovano in je skos v skupnosti. Nekdo pride, drugi odide, in tako, ali to zdravo jedro pa skos ostaja. In to je tisto, kar je posebnost ruglovih in mojih skupin tako različno in tudi zaradi tega so alkoholiki, ki so pomešani med tem, jaz se o alkoholizmu sploh ne pogovarjam. Ne. Nekaj drugih stvari. Zakaj piv, zakaj piv, in tako, kaj me briga, ne, kako živiš, je bisto. In tukaj je to drugo vzdušje tudi, ne. Nobene zamorjenosti, nobene, ne, veste, to je, proti, ljudje so tudi res, ne, da to pomoč iščejo poprečno visoko izobraženi ljudje, ne, tudi to je res. Ne. So tudi ljudje, ki so samo 8 let, ki imajo, vendar, so radovedni, so igrivi v nekem smislu, ne, da je tudi intelektualno prebujeni in berejo vso to literaturo, ker biblioterapija je bistvo metode, ne, da so to literatura, ki je zahtevna od filozofskih, socioloških, psiholoških, pa tudi, se pravi, leposlovja, če hočete, ne, da vendar dokaj zahtevna literatura, ki je obvezna, 2 knjigi na mesec morajo prebrati, ne, in potem pisati svoje razmišljanje in tako naprej, nič manj kvalitetno kot doktori znanosti in univerzitetni profesori, ki so tudi člani takšnih moje skupnosti. Nič manj kvalitetno, pa ima samo 8 letko. Vendar imajo, jaz, doktor Ugalija, ki je alkoholike zdravo zahteval od ljudi, da eno stopno višjo izobrazbo dosežejo. Ponovadi seveda alkoholiki so zabluzili v svojem življenju, so nekje dekompenzirali tudi na tem intelektualnem področju, niso končali šoli in tako naprej. A potem, ko so se drugi ljudje začeli priklapljati, so vedno bolj izobraženi začeli prihajati, ne, in ta, da bi višjo izobrazbo zahteval od človeka, ki že ima univerzitetno izobrazbo, kaj? A da moraš magisterij delati, včasih je bil znanstven, zdaj je pač doktorat že tisti, ne, nima smisla. Zlasti od ljudi, ki, naprimer, ki je nek obrtnik ali nekaj počenja, ki nima takšne visoke izobrazbe, ne, visokošolske. Naprimer je mizar. Ampak od njega pričakujem in tudi dogodi se to, samo od sebe se dogodi, ne, da bi niti zahtel, da mora, da postane mojster na svojem področju. Ne. In so prišli, so mnogi alkoholiki, ki so bili pri meni, ki mi je obrt začela seveda logično propadati. Ker so nezanesljivi, ki so zapijajo in tako naprej, kdo jim bo zaupal, kdo ga bo iskal. So v enem letu 2 prosperirajo. Zopet pridobijo zaupanje, dobri delovci postanejo, dobri obrtniki in mojstri na svojem področju. Se pravi, vsak se mora na svojem področju, kjer ustvarja, kjer dela, to smo na tej stopnici, a nade, ustvarjalnosti dela, a nade, na tem sidrišču, mora postati mojster na svojem področju. To pa v nekem smislu pričakujem in tudi zahtevam od njih. Se pravi, da na tem področju delajo tako vse spodobi, da napredujejo, da ustvarjajo, da je to tisto, kar jim da so uspešni, da jih to nazaj polni in potem ni možnosti, veste, da se znova zapijejo. Pri meni v 30 letih, kar delam z ljudmi, sem imel samo jeden zapil nazaj, da bi recidiviral. Ja, se pravi, po treh letih program, da osnovni program Ruglo so učitelj tudi meni, da selekcioniramo paciente, da in tako naprej, ne. Ja, gledajte, zdrava logika ti pravi, nekdo, ki se nima namena niti zdraviti, ne, nima smisla energijo vlagati, ne, to je prva stvar. In mora biti pripravljen na to, da bo sprejel zahteve programa in tako živo, korektno.
In približno 3 leta traja, kot sem prej govoril, da on to ponotranji, da to postane njegov način življenja. Tudi kirurg bo pripravil svojega pacijenta na operacijo, tako da mu ne bo na mizi umrl. Se pravi, mora biti krit, kako se spodobi vse ostali parametri, mora biti v tem kontekstu, da bo preživel to operacijo. Ne bo ga vzel na mizo, dokler ne bo pripravljen na to operacijo. Ne? In tudi jaz ne vzamem alkoholika, ki se noče zdraviti v nekem smislu, pa ki noče žena sodelovati, ki ne pristane ne, na zahteve programa, če pravi, naprimer, ker to je ogromno nekih terapevskih sredstev. Vse bom delal, naprimer, bral pa ne bom, ne? To bi pa ne paše, ali pa teko pa ne bom, ne? Da ne bom tega delal, ja potem ne moreš biti zdraven, vse ali nič. Ja, to je nekaj, drugačna metoda. Drugač, kot smo ljudje ponovat vajeni, tako, ker si izbiramo, kaj nam je všeč, ja, kaj nam ni všeč. Psihoterapija je tako, ne, malo gladi. Ne. Tukaj je autoritativno vodenje, je zelo zahtevamo ljudje. Ne. To se psihoterapeut ne more privošiti. Jaz sem provokativno malo, ne, ker ne bom klientele. Ne. Zakaj pa je ta metoda tako zahtevna? Za tiste ljudi, ki ne poznajo. Ki rezultira. Ne, na ta način je izkušnja takšna, da to prinaša rezultat. Na dolgi, dolgi rok. Zaradi tega se ljudje pri ruglu ali pri meni, če smo pri alkoholizmu stavimo, ne zapijajo več. Nici ne recidivirajo. In tudi mehen procent je tistih, ki ne ustrajajo. Ki pridejo, na primer, pa da zginejo po enem letu ali pa pol leta ali pa 2 mesecih. Zelo redki. Vedo, kaj jih čaka, ker je literatura jo preberja in se potem odločijo. In moram čisto odkrito povedati, 80% ljudi, ki pridejo prvič k meni, če so alkoholiki, ali pa tudi drugih, imajo druge težave, jih na drug sestank ni več. Ne pridejo več, ko to preberejo, se odločijo, to je pa preveč. To je prehodo, nisem pripravljen, ne, ker to pomeni radikalno spremembo načina življenja ljudi. Se pravi, neke druge vrednote, druge prioritete v življenju postanejo, se pravi, ABCD, ne, če vzamemo. Ne. In se pravi, gre za spremembo, ne, načina razmišljanja tudi, načina funkcioniranja, vedenja. Ne. To pa mnogi niso pripravljeni. Niso pripravljeni zamenjati neke vzorce svojega vedenja, ki pa je globoko, ko pogledamo, vzrok njegovih težav. Ne. Ko sem prej omenil po kmečko, narobe živijo in ta narobe treba prav spremeniti. In to je, se pravi, velik pogum rabi človek, da se loti te poti. To ni kar tako, a veste. Ne? Ljudje imamo, realno, če pogledamo ljudje, ko pridejo na neko urejanje, psihoterapijo ali karkoli, ne, da večina ljudi pričakuje, da bo terapevt odrešil njegove stiskega. Ne? Ne, da bo on moral sam gareti za to, da se ven iz tega potegne. Tega ne doumejo. In ker tega ni, ne, ker je to iluzija, zapuščajo terapevta, je zelo slab terapevt, grejo v drugemu, tretjemu, četrtemu. Večina ljudi ni pripravljeno izgareti v potu lastnega obraza spremembo življenjsko napraviti, ampak čakajo rešitve od zunaj. Zdravnik mi bo rešil težavo. In zdravniki tudi to natančno vedo, ne, da, naprimer, da je vzrok njihovih bolezni zgrešen stil življenja. Narobe živijo, preveč jejo, nič se ne gibljajo, imajo visok pritisk, so debeli in tako naprej. Ampak zdravnik na vreku takšnemu pacijentu poslušajte. Tečte, shujšajte, hranco, adijo, malo tole, ne, dajte zdravo se prehranjivati in tako naprej. Lahko mu svetuje, ampak ga ne bodo obogali. In se naveličajo. Tudi zdravniki, da reši, pa mu da tisto 5 tablet na govte in kaj mu češ. Ali pa operacija, ki je tudi čist ja, pasivna to, stvar. Se to pripelje na konc do operacije. Ne? No, ampak je pasivna stvar. Ne? Mene dajo po anestezijo, zaspim in me uredijo in jaz se zbudim urejen. Tako, ja. To je tudi napačno pričakovanje. Tudi pri alkoholizmu. Ne? Žene večinoma pričakuje, da bo zdaj se šel alkoholik zdraviti in bo prišel kot zavit v zmašenco domov urejen. Ne gre tako. Še žena še bolj potrebna urejena kot to v nekem smislu. Ne? Da in so ljudje niso pripravljeni zamenjati svojega stila življenja navad, razvad, če hočete in tako naprej. In živeti nekaj takšen, ker to je garanje, ne? Disciplina, nekaj red v življenju. Ampak dokazano je, da samo preko discipline nekega reda človek lahko ustvarja velike stvari v življenju. Ne gre drugače, to imamo vsi izkušno. Ampak po naravi smo pa malo leni, pa se zapapcamo, zapupcamo in tako naprej. Ne? Ja. To je problem. Težke odločitve vodijo v lahko življenje. Ja, ne, pravo življenje, ne. Smiselno no. Življenje, ko sem prej govorila. Ampak lahke odločitve pa v težko življenje. Ja, ne. To so v težave. Zakaj pa, po vašem mnenju, statistično se te substance, se pravi alkohola, po večini moški poslužujejo?
Ja, moški na ta način rešujemo zadeve. Zakaj, kaj je tukaj razlika vzrok, med spoloma? Je, ja, se lejte, se vedno več ljudi žensk, ne, s emancipacijo in tako naprej. Včasih je bilo za žensko sramota, da pije. Ne. In v družbi sploh ni pila ponavadi, ali pa na cesti s cigaretom, da je obvidel, ne, to je bilo to je bilo to se grozno. Sveda, to je bilo za žensko nepredstavljivo, ne da ženska se tako obnaša, ko so bili dobro, neke družbene pričakovanja, ne, da so tukaj bile. Zdaj je to popolnoma, ker smo enaki, ne, ker je neumno, mi smo enaki. In kol ne bomo, ne, pa lahko te nove teorije in novi preroki teh teorij govorijo krčeva, ne, da okay, pomagi, ne. Ampak celotna družba gre tukaj, ne, ne, nekam, ampak ok. Moški jeste drugače rešujemo kot ženske te probleme. Ženske ponavadi so svoje stiske rešovali s tabletami, ne. In mnogo tabletovan, pa tudi prikritega alkoholizma je bilo med štirimi stenami. Za moške ni problem, tudi če se napije, naben ne bo s prstom zunaj pokazal nanga glega prasca, ne, da je kakšna se vala po stesni in tako naprej. Ne. Bodo tako mal, ga pogledali mal zviška in tako naprej, vendar bo ne bo družbeno, ne, ni bil tako ožigosan kot pa ženska. In tudi princip, gre bolj za princip reševanja stisk, ne. Moški možgani drugače funkcionira kot ženski. In moški pravzaprav jaz dosti krat se hecam, ne, pravim, če se enkrat, dvakrat na let napije, nič hudega. Ta svoj stres razbremeni preko mame in potem je mir. Ni to zdaj pa neka težava in stiska. Če žena to razume, niti ne komplicira. Kako pa sploh definiramo alkoholizem? Težko. Mogoče prej gremo naprej. So definicije, nekdo, ki pije prekomerno in tako naprej, ki škodi sebi, svojemu zdravju, družbi, odnosom aha, in tako naprej, ne bi bil alkoholik. Kaj pa, če je vsak dan upit, pa ne škodi se, družbi? Pitja različna so. Ne? Ne, lejte, zakaj gre? Če človek sam pa pije, se koga se to kaj dosti tiče? Noben ga, v končni fazi. Človek je, veste, ko zgubi kontrolo na tem, da je alkohol močnejši v njegove volje, ne, je alkoholik. Če ne more z voljo, se pravi z odločitvijo, naprimer, ne bom pil, ne, če ni alkoholik, ni problema. Lahko ob litru vina sedi cel večer, pa nima potrebe, da mora spiti en kozarca ali pa dva. Alkoholik, ne, ko je že prestopil ta Rubikona, veste, ko je že zasvojen, ne, ne bo mogel tega napraviti. Bolj lahko se odločil, danes pa ne bom pil, ampak v povdne že brni, že možga, že mal, ne zdrži, ne, je alkohol močnejši od njegove volje. Če bi lahko zvolil zdravil alkoholizem, ne bilo alkoholikov. Jaz ne poznam alkoholika, ga še nisem srečal, ali narkomana, ki bi hotel to postati. Vsi pravijo, imam kontrolo. Lahko neham, kadar hočem. Čeprav že zdavni je to mimo. Ne, to je obrambni mehanizem. Ne. Se pravi, ko človek prestopi ta Rubikon, ko je alkohol močnejši od njegove odločitve, ko ne more več kontrolirati in rabi svojo dozo, ne, da se lahko normalno počuti, potem je to alkoholik. Dr. Rugle je zanimivo v tej knjigi Dolga pot napisal, ker mene so tudi dosti vprašali, a sem jaz alkoholik? Ja ne vem, ne. Aha. Kdo bo odgovoril, kdo si del alkoholik? Koliko časa ste pa pil vi? A lahko malo v tem povesti? Ja, lahko tudi. Jaz sem že v srednji šoli smo začeli, se veste, kako to gre. Ne? Potem se počas nadaljuje, nekritičen odnos do alkohola, družba, študentska leta, se veste, žuri in tako naprej. Jaz sem spadam v tistih 10%. In mene je potegnilo in potem, si, ko si noter, ne moreš več ven splezati. Jaz sem natančno vedel, da sem alkoholik. Ne? In nisem v teh obrambnih mehanizmi se, ki je dost bil, tako, ko je žena meni rekla, so bila mlada še, ne? 30 let so bila stara, ne? Je rekla, da je ultimat postavila. Se to je pri večini alkoholikov, se gre na zdravljenje z ultimatom, ne? S tem, da on spozna in tako naprej. Ne? Ko se začne nekaj podirati. Ja, ko se obrambni mehanizmi, še vedno se obrambni mehanizmi vedno hujši in tako naprej. Alkoholik pije, dokler lahko. Spravim, jaz sem pil, dokler sem lahko. Čeprav sem vedel, da ne bo moglo tako iti, ko je žena dozorila, je pa krašovka, pametna ženska, ne, da me je zelo hitro postavila. Ali ne. Ali se gre zdraviti in ti pomagam, ali pa jaz odhajam z otroki. In seveda jaz sem takoj pristal na to, da se gre zdraviti, nisem več manipuliral in so šla k doktoru Glenu takrat. Aha. Že pri 30-ih letih. Ne. Pa vi ste v bistvu študiral to prej, pa ste pol... Ne, sem pol pač psihologijo študiral. Sam nisem končal študijo, ne, ker sem pač alkoholizem napredoval. Ne, da. Potem človek sam sebe slepi, se bom končal in tako naprej. Preprosto nisem bil sposoben več končati študija, ker je bil alkohol bistvo življenja človeka postane. To je jedro človeka življenja. Že prva misel zjutraj je pravzaprav na alkohol. Ne.
A ste vsak dan? Ja, seveda, vsak dan. Jaz sem vsak dan samo dolival. Jaz sem bil tisti alkoholik, ki samo doliva. Uh-huh. In dejansko mnogi niti, ja, se se na koncu vidi, da čok pač ne funkcionira. Ampak imate ljudi, ki samo doliva, niti ne vemo, da so alkoholiki, ker skos tako funkcionirajo. Uh-huh. Dobre, edin, če si izvežban, ga upadiš koliko ura. Uh-huh. Te imaš različne načine pitja. Nekdo, ki pije občasno samo, veste, naprimer, je lahko mesec, dva, tri, tudi leto trezen, potem, ko pa spije prvi kozarec, ga pa odnese. Uh-huh. Pa en teden, naprimer, plava. In ga ni več domov in tako naprej. To je tudi alkoholizem. Ne? Hmm. Naprej, pa različne načine pitja, se to je opisano v literaturi. Ampak gre za to preprosto, Rugel, ko sem prej omenil, je napisal takole anekdotično, do je alkoholik. Naprej, če pride Francel domov zvečer, mačkan pod gasom, ne? In mu mitska žena reče, posluši Francel, mene moti to. Ne? Verjetno zaradi slabih svojih izkušenj, kakšni starši že alkoholik in tako naprej, ne? Je to boleče. In prije je Francel naslednjo noč ali pa naslednjo, čez dva dni zopet potrjen domov. Ne? Pa mu zopet reče, posluši, Francel, res me moti, boli me to. Ne, ne prenašam tega. Pa prije čez tri dni zopet pijan domov. Ali pa mečken, ne, nabrela. Pa mu to pomeni nekaj narobe. Pa verjetno ni alkoholik še v teh naših merilih, a ne, da se vala po tleh, to je zanese alkoholik tiske v jarko. Ampak njegov odnos do alkohola je problematičen, če mu je več do tega, kot pa do lastne žene, ki ga prosi, milo poslušaj, ne, in ni sposoben se odreš alkoholu na dobro žene. A ne, da je doma urejeno, da je žena zadovoljna, da so otroci mirni in tako naprej. Ampak da kljub temu je alkohol močnejši in se odloča za alkohol, za družbo, prijatelji. Zdaj ponavljati ta primitivizem, se jeste, baba me ne bo rihtala, ne psti, ne, ženska ti ne psti pit, ne, reva si in tako naprej, ne. Ta primitivizem je pravzaprav, se ga lahko slište v raznih bifejih in tako naprej, če slučajno kakšno kavo greste, ne, se ga vraga vidite. Ne. In kdo zdaj alkoholik ni tle nekega merila? Ko je alkohol močnejši, ono, tega potem človek, ko se ne more odreči. Ko naprimer sedi za mizo in narabi kozarc in ni samo en kozarc, ne more odložiti in potem normalno naprej, ampak robi drugega, tretjega, dokler se ne upije. Opije pa lahko tako, ni mus, da se vala po tleh, ampak alkoholizem je progresiven. Ko sem prej rekel, dolga leta mora človek trenirati, da postane res alkoholik. Ni to čez noč. No, lahko tudi hitrejši po določenih letih, ampak generalno gledano, leta in leta traja. In tudi leta in leta se družina privaja na ta alkoholizem. In nekatere ženske, žene, predvsem, če govorimo o moškem alkoholizmu, dozorijo po 15-20 letih šele. Da nočejo več tako živeti. Uh-huh. In takrat postavijo ultimat. Ali. Če ga imajo še rade. Ali preprosto spokajo in gredo. Uh-huh. In potem je določen procent, zelo majhen procent ne, ljudi, ki se odloči za zdravljenje. In je alkoholizem z tega statističnega pogleda, gledano, da ne ozdravljajo bolezen. Uh-huh. Ne ozdravljajo. A lahko nekdo sam iz tega, se upravičujem? Sem pa tja. Ampak to je izjema. Da nekdo se samo odloči in se abstinira. Vendar, veste, kriterij, da je zdaj rešitev alkoholizma o tem, da človek neha pit, ne, ni ta prav. Oziroma je premej, ta ne zdrži. Gre za način življenja to. Veste, alkoholiki in saj, ki prijejo v ta sistem, Ruglov sistem, nehajo pit, nimajo nobenih težav, ni nobene slepo pitju, tako kot opisujejo psihijatri, alkohologi in tako naprej v klasičnem medicinskem načinu zdravljenja, da šele po drugi, tretji recidivi se začnejo zdraviti. Mm-hmm. In da je ta sla tista, ki je tako močna, da ne da imajo težav. Mm-hmm. Ko meni pridejo, pa so alkoholiki, so pijejo leta in leta, veste, nima noben težav več s pitjem. Zakaj? Ker jim na mesto alkohola pravzaprav zahtevaš in ponudiš toliko drugih stvari v življenju, ki morajo početi, da pravzaprav se s tem vam potegnejo. Uh-huh. Od tega na fizičnem nivoju je najlažje, da začnejo tež gibati hribi, tudi maratoni kasneje, da jih prelaufa in to je vse obveza, ampak vsak dan, da grejo naravo, vsak dan, veste, ne? Uh-huh. Da berejo, da študirajo, da vse te stvari ga pravzaprav obrnejo preč od fokusa alkohola, in veliko lažje preživijo. Že jutranja telovadba, ki je obvezna, ob petih zjutraj, da pol ure prej vstane in se telovadi tako, da mu srce požene, kri po telesu, že nekaj napravi zase. Mm. Če odlafa 10 kilometrov, prosite, pa kjer idiot bo to napravil, prosite izrazu, da bo to napravil potem šel pit, če se zdravi. Mm. Nekaj vložu že. In to je tisto, kar ga drži v začetnem obdobju nad vodo. Doktor Rugel pa doktor Ramovški bi njegov terapeut je rekel, človek, ki pride v zdravljenje zlasti v tem sistemu, govorijo pač o Rugelovem sistemu, se mora neke dejavnosti
s fanatično zagnanostjo lotiti, da ga katapultira ven iz tega načina življenja. In potem ima vse možnosti za uspeh. Pri dr. Ruglu je samo nekateri, so se zapili vseh njegovih karijer, pa je bilo nešteto alkoholikov pri njemu. Pri meni je do zdaj samo eden, v 30 letih. Po teh treh letih. Nekaj je pa bilo seveda tudi takšni, ki so prej odšli, pa so se, moram skrito priznati, naprimer po letu, pol leta, ki so odšli ali pa po parih tednih, mesecih, pa so potem verjetno pil naprej. Jaz imam samo 15% alkoholikov skupnosti, veste, kot sem že omenil, se ne pogovarjam o teh, kot problem pitja in tako naprej, ampak o življenju, način življenja in sploh ljudje ne vedo, da naprimer, ko novi pride, da je nekdo bil alkoholik, šele ko se predstavi, sem bil alkoholik oziroma sem alkoholik, ne. Šele takrat vidijo, da je bil, ne. To je drug svet. Tudi ta zdravljenje, Ruglova metoda je drug svet. Veste, in to ljudje in psihoterapevti in psihiatri ali nočejo videti ali vidijo, pa si nočejo priznati. Ampak tragika dr. Rugla je pravzaprav ta, veste. On je vse te metode že leta 80 začel, seveda, ko je v tej borbi s psihiatrijo, ko je bil Škofeljca ukinjen in tako naprej, ko je ustanovil prve dispanzerske skupine in začel z njimi delati in dograjeval ta svoj sistem, da je danes to, kar je, ne, da, oziroma na koncu njegovega življenja bilo, ker to je živ sistem, ne, sproti se kaj dogaja, tudi kaj izloči in tako naprej, to nekaj fiksnega. On je, dr. Rugel, je bil vizionar v tem kontekstu. On je videl, kaj je tisto, kar do umu, kaj je tisto, kar rešuje človeka, kaj ga uničuje. On je bil pravzaprav v začetnem obdobju klasično psihoanalitično delo, pa je ugotovil, da pravzaprav ni nekega velikega rezultata, s tem je vse skupaj pusto. In je pač s to alkohologijo, ko ga je milčinski prosil, da prevzame alkohologijo v Sloveniji, ne, ki ga je izhod nekega psihiatra, ki to prevzel, je pač ta sistem spostavil skozi vse življenje. Bil pa je malo konflikten človek in zaradi tega je to bila ta borba s psihiatrijo, ki je ali bila potrebna, ali ne, to je bil on, pač treba ga je vzeti kot takšnega. Ampak ta njegov sistem pa je nekaj posebnega in zelo uspešnega, kot sem rekel. In dr. Moš je rekel takole o njemu. Tragika Rugla bo to, da bodo vse njegove spoznanja in metode drugi prevzeli, ne da bi ga omenili. Točno to se je zgodilo. On je prvi, ki je začel z biblioterapijo. Lahko malo o tem poveva. To je bistvo metode. Ne? Naprimer, pri Ruglu se je vedno zahaklalo tako, ne? Ja, ljudje morajo teči maratone, nasilje nad njim, hribi, Gojze Ruzak metoda, so to rekli psihiatri in tako naprej. Ne? Treba maratone odlaufati, super maratone morajo pri meni ljudje odlaufati. Kaj je to super maraton? Več kot 42 km. Aha, več. No, super maraton, rečemo temu. To je bilo včasih tek 75 km tek iz celo Logarsko dolino. Ne? Vsak zdrav mora to teči. Ne? Ker gre posebej na me, ni to matranje ljudi, da sem jaz žleht na ljudi, da jim maltretiram, ampak gre za nekaj drugega v zadju, človek, ki je kleni. Veste, človek, ki ima to izkušnjo, je drugačen človek, tudi to tekači dobro vedo. In drugače funkcionirajo, tudi v drugih kritičnih preizkušnjah drugače odreagirajo, ne? So drugače strukturirani. In rabi to izkušnjo, in če ja ne nimaš, je brez veze, da mi dolgo, naprimer, da sam to omenim. Ne? Mnogi mi le sprašujejo, zakaj je potrebno preteči 75 km? In ponovali sem rekel, poslušaj. V Logarski dolini, selo Logarsko je na teh 75 km, ko se bova otekla, se bova usedla in ti bom razložil, zakaj. Zdaj pa ni manj smisla, ti govorim. Še nobeden ni prišel k meni, pa da se usedel z mano. Jaz poznal med samim tekom, zakaj je to potrebno. Preko kriz, ki prehaja človek in tako naprej, in da zdrži to naprej. Zdaj to ga gradi, to ga je kleni. Mu samo podobo in samo zavest dviguje. To je, ta izkušnja je nujno potrebna. Mislim, nujno potrebna. Ni nujno potrebna za ljudi, ampak za takšne ljudi, ki so bile enkrat na dnu in ko se potem se dvigujejo, rabijo takšno izkušnjo, da se utrdijo, da res kvaliteto življenja na visok nivo postavljajo. In tudi zaradi tega ljudje ne recidivirajo pri meni, če so alkoholiki. To je samo 15% alkoholikov. Ne? Tako da, in res se je to zgodilo, ne? Od biblioterapije zdaj uporabljajo vsi sistemi, tudi klasičen način zdravljenja, literatura, ki je pomenila, vendar tam se ne zahteva, pri jaz pa zahtevam. Se pravi, pri meni morajo dve knjige na 5 tednov prebrati. To je pogoj, da so lahko z mano tudi. Seveda se včasih zgodi, da ne morejo. Lahko to razumem, ne, da se zgodi, da človek pač ne, ampak generalno gledano, morajo napredovati tukaj. Ne. Mora njihova osebnost narastiti
se vzpenjati. Ne? In morajo nekaj pozitivno rezultirati to. Se pa zgodi, da človek včasih ne more vseh obveznosti opraviti, vendar se lahko seveda upraviči, povem, jaz to razumem, zaradi tega ne kompliciram in tako naprej. Ne? Generalno pa mora funkcionirati. Ne? Tako da je, da zdaj zabušava, ne? Se pa blefira in tako naprej. Ne? Tako da je takšen in biblioterapija in avtoanalitično pisanje. Vsak dan sem jaz s temi ljudmi v stiku preko njihovega pisanja. Seveda, oni pišejo o sebi, razmišljajo o različnih trenutkih, različnih dogodivščin na svojem življenju. In šele ko preko pisanja človek razmišljajo lahko o sebi. Ne more se vsesti v stol in domisliti neke stvari. Lahko tudi, ampak ne tako kot s pisanjem. Že kar ležaj rekel, ne? Ko pišem, šele pravzaprav razmišljam. Ne? Ko pišem, šele pisanje pravzaprav. Ne? In ljudje, tudi izkušnja je takšna, ko se vsedeš pred ekran, ne? Zdaj seveda imamo vse preko računalnika, ne? Ne veš, kaj bo nastalo. Vaši varovanci? Ne. Zelo prekomplicirano. Včasih seveda ni bilo računalnik, ko smo na roke pisali. No ja, ampak če je zahteva, ne, ker je drugačen. Ne, da je vse preko tako da jaz maile, zvečer dobim maile, jih preberem in zbrišem tisto, kar je pomembno, arhiviram in tako naprej in tako naprej. Ne. In preko pisanja seveda se človek šele dviguje. Kot prosta asociacija po Freudu, ne, da se začne stvari dogajati. In ne veš, kaj bo nastalo. In se rodi. In tako ljudje spoznavajo sam sebe, uvidevajo in preko pisanja avtoanalitičnega in branja, se pravi literature, prihajajo do nujno potrebnih uvidov človeka v samem sebi. Ni dovolj samo terapevt, skupina in tako naprej, je zelo pomembno. Vse je kamenček v mozaiku, vendar bistvo je pa ravno v temu. Ne? Ker ne morem individualno, to ni individualno delo, ne, s katerim ti delaš, ampak je 20 ljudi, skupnost, naprimer, če 100 ljudi, ne, in z njimi sem jaz vsak dan v stiku, preko njihovega pisanja, jaz natančno vem, kaj se z njim dogaja in potem jih lahko usmerjam, lahko konfrontiram, če je potrebno in tako naprej, Ne. Kaj pa, kam bi dal, najprej lahko razložite ta izraz, kako ga vi razumete, ljubezen, pa kako to, če paše v ta koncept, Zimo, ljubezen do sebe, drugih, kakorkoli. Jo, seveda, ne, se, če človek nima red samega sebe, kako bomo druge, ne, nekaj smislu. To, kaj gre za osebnostno rast, ne. Tudi ljubezen spada v to. Se pravi, zrev človek je sposoben ljubiti. Nezrev človek pa ljubi narcistično, to je današnja družba, narcistična samega sebe, ne, pa še to ni ljubezen, ne, to je pač patologija, ne. Ljubezen, veste, to je veliko, to je izraz, ki se operira na vse načine, ne, ne. Vendar je malo resnične ljubezni. Ljudje enačimo zlasti mladi, pa tudi odrasli, zaljubljenost. V tem Milojič veliko piše, pa tudi drugi. Zaljubljenost je na pol noro stanje, ali pa že kar noro. Ne? Zaljubljenost pride in tudi zgine. In na temu graditi, naprimer, odnos, ki naj bi pač v ljubezensko razmerje peljal, je kratkovidno. Je krasna zadeva, če se zgodi, in tudi ponovadi se zgodi, ne? To takrat seveda se človek zgubi, v drugem se zlije, z drugim je pravzaprav napol psihotičen, ne vidi realno zadeve. In ko to mine, potem smo na bojnem polju. In ljubezen se gradi, gradi v odnosu, se pravi, se mi trudimo, za nekoga se odločimo, se pravi, gre za odločitev. In ta odločitev pripelje do tega ljubezenskega odnosa, ko človeka sprejmeš z vsemi njegovimi neumnostmi in tako naprej. In je tvoj. In veš, da ima vse te napake in ga sprejmeš tudi s tem. Seveda, to ne pomeni, da jih spregledaš ali da on tebi spregleda, ampak en ob drugem se brusita. Naprimer dva partnerja za konca ali kakorkoli, in raste ta skupaj. In se skupaj trudita za neko skupno pot, kar pomeni veliko odrekanja. Ko sem prej govoril, ne, neke potrebe, da skupnost preživi, mora biti v spredju dosti krat in moraš lastne potrebe mečkan na stranski tirdet. To ne pomeni, da samo zdaj skupnost je pomembna, tudi tvoje potrebe mora biti zadovoljene v določenem kontekstu oziroma določenem, na določenem nivoju. Ne. Nedvomno morajo biti, ampak da skupnost preživi, moram doskrat, moram malo počakati v strani. Ne moram jaz zdaj zaradi sebe egoistično, ker imam jaz to potrebo, bom to naredil, potem boste vi na vesto prišli. Ne? In tukaj se potem gradi. In to je pač proces in odločitev. Ne? Ljubezen je posledica odločitve za odnos, ker pa pomeni garanje, tudi mnogo trplenja, ampak s tem seveda določene izkušnje, ki človeka gradijo. In človek se lahko zgradi samo v odnosu. Osebnostno odraste.
samo v odnosu. Smo odnosna dialoška bitja, kot že Buber pravi, a ne, da? In je samo odnos, zakaj? To je v odnosu, kot sem prej govoril, mora človek dosti krat nazaj stopiti in tako naprej. Ne? To sam, če si sam, nimaš nobene potrebe potem. Samski ljudje, jaz dosti krat provociram, so najbolj problematični. Rugel je rekel, samskost je najhujša psihiatrična diagnoza. Ta. Zakaj? Ne zdaj, da ne bi se čutil žaljenje, ampak v drugačnih pogojih živijo samski ljudje. V neki kritični situaciji se lahko makne v svoj svet in nikome ništa, ne, kot temu reče žnaki. Ne. Nobeno ne odgovarja. Ni potrebno in če je nekaj zoprnega, težkega, lahko gre v svoj svet. Mu ni treba napraviti, noben ne bo pred nikom odgovarjal, razen sam pred sabo. Tukaj pa hitro lahko kosmato vest dobimo, a ne da. Po naravi smo leni ljudje, a ne, da, ne, narkovajo, ne, po principu ugodja malo delujemo in če se to odnese, ne, si hitro, ne, v svojem svetu. In samski se umika v svoj svet in se ne brusi v odnosu s drugim, ko mora se prilagajati, ko mora na dobro drugih se umakniti, dosti kaj potrpeti, zobe stisniti in tako naprej, glavo skloniti in tako naprej. Ne. In tukaj se človek potem popolnoma drugače oblikuje v odnosu. In za ženo, ne, da sem moški, je to dosti krat naporno, ali pa žena z mano, a ne de. Vendar, kljub temu to rezultira v pozitivno smer, a ne de. In seveda, če se človek trudi od začetka tudi naprej, ta odnos in ta ljubezen samo raste lahko. In potem vidite, sem pa tja, kakšne starejše ljudi, a ne de, še starejše še od mene, starejše, ko za rokco hodijo po mestu, a je en krasen pogled. Starele ljudi za roko, ko jih vidiš, kako sta pravzaprav skupaj eno postala. Ne, in ne gre to za neko patologijo zlivanja, ampak resnično čuta en z drugim. To je cilj in to je ljubezen. Ne. Ljubezen ni nekaj, ker je, pa ostane. Ne. Za ljubezen se matramo celo življenje, zato ljubezen ta pravo. To je pravzaprav odnos, odločitev za odnos. In tukaj se neka vrata potem zaprejo, se morajo zapreti, drugače to ne zdrži. Če imam jaz priškrtana vrata, mimo grede pride mimo ženska, ki je bolj seksualno privlačna, ne vem kaj in tako naprej. In če nimaš teh meja, jasno, te lahko odnese. Ne? Zdaj ste govorili o ljubezni v tem, v kontekstu odnose. Partnerskega odnosa. Ja, ja, a kdaj to vi pri vas, pri razmišljanju, ali pa kakorkoli, razširjate na izven partnerskega odnosa? Ne? Jo, no, lejte, seveda, lahko da gremo dobro na religiozno. Ne? Do, ja, smo, lahko, ne, naprimer, ne? Ni pa nujno, ne? Ampak v glavnem govorimo o ljubezni do seveda imaš tudi ljubezen do neka afiniteta, do poklica, do drugih stvari in tako naprej. Ne, vendar tukaj gre za človeka, gre za odnos. Ne. Odnos je nekaj, kar je nad vsem. Ne. Ne. Pravi, že čist, ne, že krščanstvo, ne, če gledate, kljub temu iz krščanstva izhajamo naša družba, ne, glavne vrednote so ne, po svetmu Pavlo, Kristusu, ne, vera, upanje, ljubezen. Ne. In ljubezen je tista, ki je največ vredna tukaj. Ne. Ljubezen je nad vsemi, pravi svet Pavel. Ne. Ampak to verjetno ni mišljeno samo ljubezen do žene, otrok in tako naprej. Ne. Ja, brez gre pogojna, do se pravi, žena ne sme biti pogoj. Ne, da je. Ja, seveda, ne. Seveda, mi, ko govorimo o ljubezni, seveda govorimo več ali manj o ljubezni med partnerji, med ljudmi, ne, med tem. So pa tudi različne ljubezni do neka afiniteta, do umetnosti, do onga, treba, sam to ni ta ljubezen. Ne. Ta ljubezen odnosna je popolno nekaj druga, kot pa ljubezen do nekih takšnih stvari, ki so okrog nas, ne, ki nas privlačijo, ki do športa, če hočete, to ni to ljubezen. Ne. Ljubezen je vse kaj druga, ne. Ljubezen je odnosna zadeva, ne, ne. Ja. Oseben odnos gre tukaj. Ne? Ja. Odnos do nekoga, do bitja. Kot je Frankl rekel, živeti za nekoga. Za nekoga. Ne? Da presežeš samega sebe, to je tisto, kar te usmišljuje življenje. Ali za nekaj. Se pravi za ustvarjalnost. Za delo. Tisto, ki ti polni. Ne? Zdaj, kot naprimer Tesla. Ali pa Einstein, naprimer, ki bi zelo slab mož menda. In tako naprej. Tesla sploh nimal žensk. Pravzaprav živel samo za in gorel samo za svojo ustvarjalnost. Delo. In to je tisto, kar je bilo srdiče njegovega življenja. Ampak je to ljubezen, ne? Lahko pa tudi se mu šlo krihl, ne? Ampak ni to to, ne? Ker govorimo o odnosu. Ne? Kaj pa, zdaj prej sva rekla o pogostosti te problematike alkoholizma. Kaj bi nekomu rekel, kaj je v odnosu z alkoholikom? Kaj lahko sploh
naredi kot prvi korak. Ja, le, se ponovat imajo napačne predstave, ne, da in grozijo, jokajo, to je cel sistem. Ne. Mm. Se ga sramujejo na koncu, ga zaničujejo in vsega vraga počenjajo. Ste, alkoholizem bojo rešile slovenske ženske, ne moški. Če govorimo o moškem alkoholizmu, ki je še vedno v večini. Ko one dozorijo, je možnost rešitve. Alkoholik sam ne bo. Ne? So redki primeri, ki sam neha pit, ampak to še nič ne pomeni. Če neha pit, abstinira, ampak živi še vedno na ta način, razmišlja na ta način, kot je prej in sam vprašanje in temu rečemo jezni abstinent. Uh-huh. Tako je Rugel rekel. Ne? In dostikrat žene tudi rečejo, boljše je bilo prej, ki je pil. Ker zdaj je tako zoporen, da se ga nada več prenašati, ker bo nekaj manjka v življenju, ni tega nadomesto z drugimi smiselnimi stvarmi in potem trpi. Ne? In ker je trpi, pije pa nek, se je tako odločil, ali je trmas, ali krkol, in ali so neki drugi momenti, motivi, a nade v zadju, vendar pa mu nekaj v življenju manjka in postaja zoporen, jezen. Ne? In ženske pravijo, boljše bilo prej, ki je pil. Je bilo manj, razen, če ni seveda agresivc bil grozen. Kako bojo pa ženske rešile? Ženske bojo rešiti, se pravi, one morajo dozoreti. Ženske tem, kaj, ne več prenaša tega. Samskih alkoholikov tako ne moš na njega vplivati. Uh-huh. Samskega ni mehanizma, ker ni nekoga, ne, zaradi katerega bi bil samski alkoholik pripravljen, uh-huh. se pravi, če si poročen, imaš ženo, imaš otroke. Je to še tista pomembna ves, ki je bolj pomembna v določenih momentih, kot pa alkohol. Uhum. In ko žena dozori, noče več tako živeti, pa čeprav ga ima še rada svojega moža, ampak vidi, da propada ona, otroci propadajo, da uničuje družino in tako naprej, potem se, ko dozorijo, to pa traja kar nekaj let, ne, se odločijo, da nočejo več tako živeti. Se zase odločijo in postavijo ultimat. Ultimat pa pomeni, da sporoči, ne to, da mu grozi, bom šla. Ker to počenajo že leta in leta, pa nikoli ne gredo ali pa gredo, pa se nazaj vrnejo. In alkoholik natančno ve, da to ni resno. In čuti v sebi in pije naprej, uh-huh. čeprav obljublja, pa so te igre se grejo, nedogled grejo lahko. Leta in leta se vrtijo. Ko pa dozori, da noče več tako živeti, mu sporoči samo svoje odločitev. Uh-huh. Ultimat ne pomeni grožnje, ampak povem, kaj se je žena odločila. In to ponadi tako zgleda. Dragi moj Francel, jaz ne morem več tako. Pripravljam sem s tabo še živeti, ker te imam rada, vendar samo pod pogojem, da se gre zdraviti. Drugače odhajam. Z otroki vred in tako naprej. Ti se pa odloči, kaj boš naredil. Se pravi, žogica je na njegovi strani. On se mora odločiti, ali se bo šel zdraviti, ali ne. Ker tako in tako ne more ona namesto njega se odločiti. In ko dozori do te mere, da noče več tako živeti, ker to uničuje sama sebe, da to spozna, potem je možna rešitev. Potem se določen mehen procent alkoholikov odloči za zdravljenje, ker mu je še toliko do družine, do otrok, do žene, da mu več pomeni kot alkohol. Potem se odloči za zdravljenje, čeprav z vsemi obrambnimi mehanizmi, jezo, ne vem kaj in tako naprej, ne, težavo, ampak se odločijo. In potem je možno, da se kaj napravi v nekem takšnem dobrem programu. So tudi posamezniki, ki sami ugotovijo, ne zmore več, pa poiščejo neko pomoč, naprimer pri AA in tako naprej. Ne. Večinoma pa Rugel je rekel, samskih alkoholikov ne znam zdraviti, se ne da zdraviti. Mm-hmm. Ker ni tega te družine, ni tega veziva, ne, da, ki tudi zagotavlja neko varno pot potem kasneje. Ker je izziv ne, samskega, vedno znova bo prihajal v to družbo, kateri je in slejko prej poklekne. Kaj je pijanska družba, ne? Ker tudi dejansko, ko se človek začne zdraviti z družino in tako naprej, zgubi vso to prijateljsko, ker so več ali meni isti ptiči, ki v isti jati letajo, ne, da, in jih, samo po sebi se zgodi, da jih zgubi, ni to nek težek proces, ne. Ne pa če se nehaš pit, še vedno z isto družbo zahajaš, slejko prej boš, ker oni na isti način živijo in tako naprej, veste, pijejo in če si trezen, med njimi nimaš kaj početi, ne. Moč biti enak njih. Ne. Zdaj, če nimaš druzga in da si del te družbe in da te to vleče, da si nočeš odpovedati, boš slejko prej poklekno, boš slejko prej pil. Moraš. Kaj pa otroci alkoholikov, ki so odrasli? Kakšne travme so tukaj pogoste? Kakšne težave izhajajo iz tega? Pa zanima me tudi to, a je bolj pogosto, da tudi sami postanejo alkoholiki, ali je glih kontraefekt, da zaradi tega, ker so vedeli svojega očeta, recimo. Ja, naprimer, če je oče alkoholik, ne, ker je boljše, kot pa da je žena, ne, boljše v narekovajih, tukaj vzemimo to, ne, da, narekovajih, nič ni dobro tukaj, ne.
Ampak večina teh mladostnikov že, ne, da si preduša, da tudi kaplje alkohola navijo spil, ne, ker imajo to izkušnjo. Agresije lahko, vsega tega podrtega, nevroze, a veste, tudi mati ni normalna v takšnih okoličinah. In je, dom tudi, ni normalen. Mama ni. Dom, ja, ampak dom mama, je... Mama je razrvana. In tudi ne morete varnosti dati otroku in pravzaprav je dvotirno uničevanje otrok, temu rečemo. Na eni strani alkoholizem očeta in scena alkoholična, na drugi strani pa mati, ki je pravzaprav živčna, naprimer, se znaša nad otroki. Dostikrat ti kaznuje in tudi tepe in tako naprej, veste? In to gre, otrok lahko razume še posneje kasneje očeta, da je pil, matere pa ne more razumeti. Zakaj je bila takšna. In so, ko pridejo k meni, te odrasli ljudje, anade, vedno pa, z alkoholičnih družin, vedno je kriv oče, bil je takšen in tako naprej. Ne? So jezni na očeta. Kasneje, ko začnejo to dinamiko spoznavati, se ta jeza, oziroma ta žalost, če hočete, vse ta fokusira na mamo. Zakaj je to dopuščala? Zakaj je to dopuščala, zakaj ni ta pravi čas odreagila? In dosti krat tudi mladostniki... Zakaj me ni zaščitila. Točno to. Dosti krat mladostniki prosijo mamo, poslušaj, bežimo preč, ne moramo, že se vidiš kam gre. In mati ni pripravljena iti. In potem tudi dosti krat pripravljajo, ja, bom očeta jim vzela. Izgovor, ne? Za sebe. Za sebe. Sebe mislim, vzela sama nekaj. Sama ne more z tega začaranega kroga stopiti, pa ne, da bi zdaj tle krivil ali karkoli. Pač ne zmore, ne? In ni dozorela. In dosti krat gre to, seveda, te otroci so v tem vzdušju zrasli, a veste. In otroci ponavadi, otroci alkoholikov nadkompenzirajo ali pa dekompenzirajo. Da postanejo problematični in tudi sami zavozijo svoje življenje in približno 4-5 literatura različno navaja, imajo več možnosti, da postanejo sami alkoholiki. In hčere, naprimer, vzamejo alkoholike za može. Se pravi, ta scenarij, ki se je ponotranjo, a ne, da se nadaljuje kasneje v življenju. Čeprav tega nočejo, čeprav nikoli življenja nam tega, pa ravno alkoholika nabašajo. Se potem ločijo in zopet alkoholika nabašajo in tako naprej. Ne? Gre za kaj drugega, za druge mehanizme psihološke gre v zadju, zakaj ravno takšne izbore napravijo. Ampak dosti verjetno temu ne bomo, ne? To je psihologija in pa neke zakonitosti, ki tukaj vladajo. A ne, da. Je pa na drugi strani pa, ali pa nadkompenzirajo, so nadpoprečno uspešni v življenju. Vendar kljub temu za travmo alkoholizma, ki slej ko prej butne ven. Kako, na kakšen način? Za, ali sami pridejo hude stiske, anade, hude travma, ta travma se vleče, veste, in enkrat z nekimi simptomi udari ven. Ali sami v odnos niso sposobni stopati in ga graditi tako, kot se spodobi. In je en kup enih težav, ne, da je v teh odnosih z novo družino, z otroci svojimi, z ženo in tako naprej. In partnerski odnos potem trpi, čeprav sam ni alkoholik, ampak se izraža na nekih drugih življenjskih področjih. In morajo, pravzaprav te ljudje, če hočejo dozoreti, če hočejo se rešiti vseh teh stvari, predelati odnos s primarno familijo, se pravi z očetom in materjo. In večina ljudi, ne sam, ki izhaja z alkoholičnih družin, imajo težave zaradi nerazdelnih odnosov s primarno familijo, z očetom in mamo. In to je za Slovence zelo značilno, ker ostajajo pri 30-34 letih še vedno v mama hotelu in tako naprej. In jih mame ne znajo svojih rok spustiti, očete še nekako, ampak očete svoje vloge ne odigrajo več. A ne, da? Tako da bi otroke odpeljali preč od matere in matere, ne na hčere, ampak na sinove fokusirajo se. In te sinovi so pod njenim krilom kot piščeta prkokli, da jih ne spustijo od sebe. Zdaj, če ni dovolj močen oče, če te strukture niso zelo jasno razdelane, da te otroke pošle v svet, preč od mame, bodo te otroci vedno ob mami živeli in ne bodo mogli v tvoren odnos z novo partnerko stopiti, ker bodo vedno živeli z mamo. To je ta problem, ki je značilen zelo za Slovence. In potem seveda te ljudje niso sposobni v partnerski odnos z v novo familijo vstopa tam, ker vedno so z eno nogo v primarni familiji in dolžni in odgovorni svoji mami. In potem, čez leto, dve, tri, žena spozna, da se je poročila z mami in sinko tam in sledi nova ločitev in tako naprej. In tako naprej, ne. Ker so imajo občutek krivde, občutek dolžnosti in se vedno vračajo k materi in z njo rešujejo probleme, ne svojo ženo. In ne, to začetkem seveda to zamegljeno, kasneje pa to butne z vsemi ven, ne, težavami. In ljudje prihajajo k meni, ne, samo 15% alkoholikov, tudi z drugimi težavami, z drugimi simptomi, partnerskimi odnosi porušenimi, faliranosti ali karkoli tazga, veste, v zadju je v 90% nerazdelno na začetku in mamo. In potem je to proces, ki približno traje 3 leta, da se to očisti.
ljudje na različne načine to čistijo, da potem to ni več bolečina. Ne, da se človek sprosti, da ni več občutke krivde, občutke dolžnosti in tako naprej in ti to ureja življenje. A ne, in je treba neke stvari napraviti v življenju, da prije do tako imenovanega odpuščanja, a ne, kot tudi duhovniki in tudi terapevti v tem govorijo, odpuste pa bo. A ne, ja, ne moreš odpustiti na suho, jaz pravim. Je treba vse te, veste, zamere, žalost, jezo, vsem tem je treba dati prostor, da se prije na plan. Človek, veste, hitro doume, zlasti v mojem programu, a ne, kaj je vzrok njegovih težav, simptomov. Naprimer ta odnos, nerazdelan odnos. Par knjih prebere in natančno ve, vendar še vedno trpi, še vedno razumsko ve, neko so prej govorila, stvari razume, vendar še vedno trpi. Uh-huh. Se pravi, da ni to proces, da bom jaz spoznal stvar in bo stvar zginila, jo ne bo več, ne bom mu več težav, ampak je treba čez proces zdravljenja v narekovaju jit, da se počasi izveneva in na koncu se zgodi trenutek, ko ne boli več. In lahko vstopaš v odnos s svojo mamo, ja, se osvobodiš tega, vstopaš z mamo, brez tega, da bi ranjen prišel potem nazaj domov. To je popolnoma vseeno, ker veš, da se ne bo spremenila, mi pa hrepenimo, da bo oče, mama te naše potrebe zapolnil, da bo drugačen, da se bo on spremenil, ne bojo se spremenile, ampak naš odnos do tega se bo spremenil v tem čiščenju in potem bomo lahko z njim vstopali v odnos, brez da bi bili ranjeni. In takrat smo odrasli. Ja, to je ta očiščenje. Ja. To je moja pot, ni to pot staršev. Ja, ja. Imamo pričakovanje, da bo starši drugačni, bomo mi za svoje potrebe, kot temu rečemo, zadostili jim. Ne? Mm. Ker niso bile v tistem obdobju, ko bi morali biti zadoščene, uresničene jih nismo. In trpimo in ne trpimo jih. S temi nezadovoljenimi potrebami smo šli v življenje. In je dejansko jih niti ne moreš več zadovoljiti na takšen način, ko jih bi moral na ravnem, zrelem, zdravem odnosu z korektnim očetom in z ljubečo materjo. In tukaj bi rad sam dodal to, ne, da ta proces, katerem mi danes govoriva, je možen seveda ne med dvema mamama in dvema očetoma, ampak med mamo in očetom kot biološkim spolom. Psihološko gledano je to zelo jasno. Te gender teorije ne govorijo kar kol hočejo, te nova spoznanja, veste, ne govorijo kar kol hočejo, je to ena zmešnjava, ki je, zdaj dosti krat pravim, ki ni razumna in tudi protinaravna. Tukaj smo na tankem ledu, celoten zahoden svet. In posledice šele prihajajo. Zdaj govorimo o narcistični družbi, ne, ki je že laž govoril že 70-ta leta v prejšnjem tisočletju, stoletju, če hočete. Ne. In to je tudi današnji čas, o tem se veliko govori. Da bo se pa nakopišle še druge težave, ne sem narcizem. Kaj pa v današnjem času, če rečeva, pa deva se fokusirati na mlade fante. Ja. S tem imam tudi najbolj stika, ne? Pa mi pišejo, pa vidim v bistvu nekako pogled, dobivam v družbo, koliko je drugačna, ko sem jaz bil recimo 20 let star. Ne? Kaj je po vašem mnenju največji izziv teh mladih fantov v 21. stoletju? Če dekleta vprašate, ne, mlada, ne, se pravi, neka zrela dekleta, pravijo, fantov ni več. O tem obočanjem Zupančič govori, ki so ga popolnoma zredirali, se pravi, ga se nič v javnosti več ne pojavlja, ga niti ne vabijo in tako naprej. Zakaj? Ja, te njegove teorije, njegov odnos do vseh teh modernih pogledov je takšen, da ne sme biti več v javnosti. Ne? Ker je to sovražni govor, ker je to feministično. A, razumem, ok. V tem kontekstu, ne? Ker zdaj govorim, je sovražni govor. Ne? Dobro, tukaj nimava teh Dobro, težav, ker smo neodvisni. Jaz sem tako star, da mi je popolnoma vseeno, kaj si mislim. No, super, super. In tudi nisem nevaren njim, ne? V nekem smislu. Tako da, te mladi fantje pravzaprav nimajo možnosti v takšne moške se razvijati kot klasične, kot se mi dogovoriva. A zdaj te nove teorije to podpirajo. Ne. Že Vesna Godina, ne, ki je ženska, ki je bistra in tako naprej, je v eni kolumni pisala, da se pravzaprav moške kriminalizira. Njihova seksualnost se kriminalizira z gibanjem mitu in tako naprej in tako naprej. S tem feminizmom radikalnim zdaj se pojavlja. Politično. Potem gejovskim lobijem, lezbičnim, ki vse to zadeva, ki je danes človekova pravica in tako naprej, ki se o tem govorijo. Ne, in Bohvar, Orban, naprimer, z njegovim zakonom, ne, se Evropa je vlep skočila, pa mu dajem tukaj prava, da zaščiti
in otroke in tako naprej. Da, ampak ok, pustimo zdaj namo na politiko šli, ampak gre za normalno neke. In tukaj seveda fantje se ne morejo razviti v fante. Prvič govori tukaj, Boštajem Zupančič v svojih knjigah, prva od suhih krav, druga od suhih krav, tembacu in tako naprej, o tem o pesticidih, se pravi na biološki ravni, se pravi. Tukaj so pesticidi tisti, ki pravzaprav onemogočijo maskulinizacijo fantovskih možganov že v fetusu. Se možgani fantovski sploh ne morejo razviti. To je znanstveno, več ali meni o tem govorijo, ne sam Boštajem Zupančič, ko se norca dela z njega, ne, da, ampak tudi že znanstveniki, biologi govorijo o tem, da moški spermiji pravzaprav zginevajo, oziroma ni več moči oploditi jajčec. Tega je vedno več in vedno več je umetnih oploditev, ne, da, se pravi, ne, niso sposobni več oplojati. Na tem biološkem nivoju ta moč moška zgineva. Da govorimo o drugih, ker postavljajo pravzaprav metroseksualci. Ne. Se pravi, ta ženski princip, ne, da in tudi način obnašanja, vedenja je popolnoma feminiziran. A dava par primerov. Se brijejo, depilirajo, ne sam brijejo, brijejo normalno, se čemu brijejo kot moški, ampak depilirajo, nohti, obrvi, trepalnice se mažejo in tako naprej, pomade, kreme, unisex moda. Šok ne ve več, a je moške, ženska, ko ga zagleda in tako naprej. Tudi način obnašanja, tudi v odnosi do deklet, ne? Oni prijateljujejo z dekleti, narekovajo, ker ni nič slabega. Ampak njim, kot govorim, ne, kot večkrat provociram, na misli jim naprej, da jih bi do rjuhe zlekel. Zdaj, ta testosteronska moč zgineva, ta moškost zgineva. Tukaj je problem na eni strani biološki, na drugi strani pa sociološki, družben. Se pravi, ni več vertikalne autoritete. O temu že govori tale, no, tale mi šel ven njegov ime. Peterson? Ne, ne, Peterson, ja, Peterson tudi kot konzervativen, ne, se ga imajo želodcu, ampak hoderja. A je še živ? Ne, nekaj, ne, ja, ja, nekaj italijanski, Luigi Zoja, italijanski jungovski psihoanalitik, je go že pred leti je napisal, članek v naših razgledih, še je bilo to že leta nazaj, vi tega ne poznate sploh, da pravzaprav vertikalna avtoriteta je ni več, zgineva. Se pravi, Bog oče v nebesih je zginil. In samo še ženski princip velja. In otroci so ženskam dodeljeni ob razvezah, razvez se pa vedno več, in jih materje vzgajajo brez očeta, brez tega moškega principa, in fanti se ne morejo identificirati z moškim principom in z moškim, a ne da, in so prav so vedno v vlogi matere in jih se pravzaprav pomehužijo, poženščijo in tako naprej, in ne morejo postati moški kot takšni. In ker ti ne vertikalne autoritete, se pravi tudi ne morejo fantje razviti svoj moralnega čuta, tako kot se spodobi. In ta moralni čut, nekaj se tudi govori na intervju, pa tudi Župančič temu govori vodeb, temu nekaj se govori o temu. Freud, pravzaprav, to ni nekaj, ki je zmišljeno, ampak o temu Freud govori o svojem razvojnem, se pravi preko Edipovega kompleksa, ne, da, ki je univerzalen, ki ga priznavajo tudi, se pravi, te nove teorije ne govorijo o temu, da Edipovega kompleksa ni, ne, da, se oblikuje moralni čut. In tega ne gre brez vertikalne autoritete. In te autoritete ni več, ker očeta ni več, ker je zrinjen. In tudi družba ga izrinja. Današnja družba očeta zrinja. Se pravi, vrednote, kot so družina, kot so, pustimo zdaj tudi postmoderna, nekaj govori stale Šantaleva, govori francoska filozofinja v knjigi Sovražnost do sveta. Natančno opredeli, kaj se dogaja v današnji družbi. In tudi je tudi posledica. Se pravi, družina ni več pomembna. Oče in zrinjanje očeta je tukaj pravim, je tisto, ki je problematično. Nima nobene vloge več. Nobene vloge v družini in tukaj je mati tista. Ne? Oziroma sploh ni več važen, pravijo danes. Ne? Oče ni več važen. Ne? Vse je nas, dva očeta ali pa dve mame. Ne? Ravno tako je dobro za otroke. Ker je absurdno. Musek, ne, znani slovenski psiholog, je na najbolj razgledanih ljudi, ne, ampak se nekaj dosto v javnosti pojavljal, da je pa v penziji. Ne, rekel, nobene relevantne raziskave še ni vzpostavljene do zdaj in tudi ne more biti, ker ni dolge longitudinalne študije, 20-30 let, da bi te otroke, ki so rastejo v homoseksualnih familijah, videli, kaj bo z njimi, ko bo stari 30, 35, 40 let. Takrat bomo še lahko govorili,
ali so posledice ali niso. Ne? In vam se zdi tveganje preveliko. Preveliko, nedvomno, se tudi jaz sem prepričan, trno, brez očeta, glede na izkušnje, glede na stotine in stotine in stotine ljudi, ki so bili pri meni, kaj je bistvo in kakšno je hrepenenje vsakega človeka. Po očetu in po materi. Po očetu, ne kot drugi materi, ki je oče, ampak očetu kot biološkem, moškem, ki bi neke stvari v življenju moramo napraviti, da jih popelje v ta svet, o katerem sem prej govoril. Je to osnovno hrepenenje. Je to nekaj naravnega. In to, kar se zdaj dogaja, ni več naravno. In tudi mladi so zmedeni, veste? Dejansko nimajo več te moči. In ker niti vertel, kar te se ne morejo oblikovati. Fantje se ne morejo v fante oblikovati v tem starem načinu, konzervativnem, kot jaz razmišljam, ko sem že star. In pa gre, pač svet gre v neko drugo smer, kam pa gre pa vprašanje, veste? To me zelo skrbi, kaj bo z tega. Ne? Za celotno evropsko in zahodno populacijo. Kam to pelje? Spravi, ne? Neka kriza moškosti, lahko rečemo, ali pa tega ja, principa kriza, moškosti. No, kriza moškosti in kriza družbe, ne, ne samo moškosti. Posledično, družbe, seveda, se je, to je pol družbe. kaj pa lahko nekdo, recimo, nek mlad fant, v bistvu naredi, poleg da si neha briti noge, a ne? kaj, ne, resno tako, na psihološkem nivoju, pa v svojem osebnem življenju, ne? Ja, leta, zdaj živi v taki situaciji in zdaj... Če je živo v normalni družini, jaz govorim o stari normalni družini, potem ne bo problema. Se to je redko, ne, normalno, mislim, ja, zdaj, dobro, ja, normalno vedno, je večina, ne, zdaj ja, ja, no, mislim, te, v te družini, ki so bili jasno postavljeni oče, mama, le, jasno okay. Vloge razdeljene, tako se spodobi, je bil predmet identifikacije oče, sinu, hčeri, mati in tako naprej, ja, ne, ko je šel lahko v svet, tako kot se spodobi, da se je v samosvoju, ta prav čas, da je ta moralni čut oblikoval in tako naprej, potem ni problema. Ne, recimo zdaj, živi doma. Današnji čas je problem tem, da se ljudje pravzaprav, ni več nevrotikov govorimo v tem smislu, ne, ampak imamo samo še mejne primere. Vedno več je mejne osebne problematike na tem mejnem področju, včasih smo psihopati rekli. Dejansko se niti razvojno ne pridejo do faze, da bi lahko nevrozo razvil, ampak samo govorimo, ko sem prej govoril, o narcistični družbi. Se pravi, razvoj se ustavi pred razrešitve Oedipovega kompleksa. In z tega prihajajo pač patološke osebnosti. In tega je vedno več. In tudi psihologi o tem govorijo, da se ta klinična slika menja. Zadnjih 30 let se zelo, zelo menja in imajo opravka samo še za temi ljudmi. Te ljudi so pa problem, ne, so lahko zelo šarmantni, zelo so bistri lahko in tako naprej, vendar moralnega čuta nimajo. Čuta odgovornosti. In vedno so krivi njihovih težav drugi okrog sebe in ne morejo sebe izhajati. In zaradi tega so tudi ne morejo težko, da bi karkoli v kakšni psihoterapiji uspel. Analizibilni, temu rečemo so. Ne. To je današnja družba motenih ljudi. To je tragika, ki jo jaz vidim. Ne. Celotna družba gre tukaj. Ampak tukaj se pač takšen čas je. Ne? To ne bomo spremenili, zdaj lahko jokamo na tem in tako naprej. Ampak v celotnem družbenem kontekstu bomo to težko spremenili. V kontekstu posameznika. Familije. Aha. Posameznika pa se da. Če imaš ti neko dobro osnovo, kot otrok izhaja iz nekih korektnih odnosov očeta in materi, da je to srkov, njihova ljubezen, dober odnos in tako naprej, da je v tem živo, se to v bistvu vzgoje. Da se ima ta starša rada, da nista preveč groba z otrokom, da ga ne zlomta in da ga ne razvata. Ne? Danes govorimo o razvajenih generacijah otrok, ne? Ko so starši negotovi. Ne vejo, kako in kaj. Ne zaupajo sami sebi. Kako bo otrok se, ob ne, starši, ki so negotovi, razvil v neko gotovo, zdravo, zrelo osebo, ki bo lahko zaupal v drugem človeku, svetu in tako naprej. Ne? In seveda je tukaj ta proces težaven. Ne, da. Kako pa začeti ta proces? V družini, individualno, se pravi, v družini pa jaz lahko z svojo ženo napravim pogoje za optimalen razvoj svojega otroka. Ker bo preko zgleda mojega življenja on lahko vstopil v svet. Če pa tega ni, ne, pa ne bo mogel. In bo lahko hiter plen postal raznih novih teorij. Ne. Lahko hitro je odprt za tega, ne, da naprimer si spol lahko zberem sam. Ne? Pa don sem to, jutro sem to, tako ko se počutim, to sem. Ne? Zelo hitro, ker ga to neprestano mu to pravzaprav potikajo, a nade že v vrtcih in tako naprej. In že v vrtcih zahtejo, se pričakuje, da bodo fantki se obnašali kot punčke. Igrače za vse enake, barve za vse enake, vse enako, enaki smo, enako spolov se govori, ne enako pravnost, enako vrednost, ampak enako spolov, kar je biološko absurdno. Ne? In tukaj zdaj že se pričakuje,
družbeno se pričakuje, da bojo fantiki pridni kot punčke, tudi v šolah kasneje. Ne? In zdaj imamo in kup poplave ADHD sindroma. Fantov, ne deklet, fantje. Gre pa samo za to, da so normalni fantje, ki so testosteronska bitja in ne more 5-6 ur sedeti na mer. In je hitro označen za problematičnega, vedensko problematičnega in ga ritalin ruknejo oziroma ne vem kaj. In dobi diagnozo ADHD. Je pa samo normalen poba. Za moje generacije ni bilo enega ADHD-ja v šolah. So bili malo bolj problematični, ki bi bili zdaj globoko na ritalinu oziroma ADHD-jevci. To je bil vsak to drug že skor. Ne? Kam smo prišli? Ne? Ampak vzrok je nekje drugje, da se pravzaprav ta družba tako spreminja, da ta moškost se umika z našega življenja, se jo umika z našega življenja in to ni več dovoljeno. Ni več zaželjeno, da so fantje fantje, ko so testosteronska bitja, ki se morajo stepsti med sabo, ampak tukaj gre za ničelno toleranco do nasilja, ampak to se morajo med sabo zgarbati, fantje. Morajo postaviti pozicije. In nič kudega, če se stepijo tam ljudi za vogalom. Pameten učitelj se vzre preč. Ne pa da potem od socialnih delov do zbobnajo skupaj policije, vsega skupaj. In kako se ne potem fantje razvijajo normalne moške, če v takšnem okolju živijo? Edina šansa je seveda zdaj mikrokozmost lastne družine, da tukaj vrednote ponotranjajo, ki jim sporočajo zreli, zdravi starši. Če se pa na družbo zase, ne? Pa to kaos, tako kot je. Vse to je verjetno tudi ta popularnost zadnja leta tega Jordana Petersona, ne? Jo, seveda. Ne? Pa o teh teorijah, ki jih on govori, ne? Ker je v bistvu proti vteš vsemu temu, kar se dogaja, ne? V zahodnem svetu. Eden se je upal. Ja. Eden redki, ki se je upal, sicer je tudi plačal stvari, ne? Zadnjo knjigo Čestebralnega ova, ne? Ga je odneslo, ne? Ampak je opisal, ne? Se je nalezel, se pravi. Ja, velik je dol na svoja ramena, ne? Ne, pa tudi pač, ne, on se je pač zaupal medicini, ne, de, za teh stiskah, ki jih je imel in se je pač benzodiazepine se jih, ne, so ga s tem zdravili, ker je to normalno zdravljenje in pa to je silno zasvojljivo, ne, in ga je odneslo skoraj v smrt, ne. Tako da bo se je rešil, da zdaj, suma ne bo, ne. Seveda, to je, ampak jaz sem prepričan, jeste, ljudje, naprimer tudi zdaj v tem novem svetu, če ste brali, ali pa se so novice, naprimer, znanstveniki, ki se ukvarjajo, tudi biologi in to, se imam en članek nekje, se imam, kako se piše, že Wright se piše, se mi zdi. So ga kolegi upozarjali, ne, on je pisal članek, kjer je 99,98% je piše, je spol biološko determiniran. To 0,02% pa je pač nekih pač takšnih... Kaj, hermafroditi? Hermafroditi in tako. Pač pa je to biološka danost, ki ne moreš reči, da ni. In so mu rekli, kolegi, ne piši tega, ker te bodo zradirali, ker te bodo onemogočili. Ne? In potem seveda se tudi to dogaja. Zdaj, ne? Res? Ja, seveda. Tudi v Angliji zelo znani profesori na Oxfordu so morali zapustiti svoja mesta oziroma so jim onemogočili predavanja, ker so niso zagovarjali te teorije. Ja, to je zelo preprosto, ne smejo predavati. Ne smejo. Se tudi pri nas je to že zgodilo. Ne? Umaknejo, ne. Ne smejo predavati. Tudi Peterson ne sme predavati v določih univerzah, ni govora, ker so te lobi tako močni. Na FDV je sigurno ne bo šel predavati. Ne? Na nam je povabil. Ne? Naprimer. Ne? Bil je v Sloveniji, ne? Pa bil so Sloveniji, takrat ja. Želeli ga, neka peticija je bila spletna, da bi mu onemogočil, da bi predaval. Ne? To se na zahodu še bolj dogaja. Na Oxfordu, na teh velikih univerzah, so že preplavili s tem novimi teorijami in te profesori pravzaprav jih onemogočijo. In si onemogočijo svojo karijero in tako naprej. So tiho, ne? So umovkljeni, raziskujejo naprej sicer svoje področje, ampak v te stvari se ne vtikajo, se ne upajo več. Vi ste pa rekli, vas ne skrbi, ne, ne. Tukaj. Ne. To je sem že toliko star, da. Bolj zdrava pozicija. Ja, hvala Bogu, veste, ker jaz pač nisem, pravzaprav, ker nimam vpliva, veste, na družbo takšno. Ne. Nisem družbi navaren. Ne. Če bi bil, jaz bi bilo hitro bilo. Če bi vi bili zaposleni v nekem javnem sektorju ali pa kakorkoli, če bi bili profesor, bi mogoče, in to sem dostkrat razmišljal, ne, zakaj jaz za ta projekt ne vzemam sponzorjev, ne? Zaradi tega, ker nočem biti, nočem samo cenzurirati sebe, ne?
ker nočem imeti v mislih, ha, tega ne smem reči, ker mogoče temu ne bo všeč in bom nekaj jaz izgubil, ne, ki mi on daje. Ne. In zato pač ta projekt deluje izven kapitalističnega sistema, glih zaradi takih stvari, da se lahko ideje prosto širijo. Ne. In to se mi zdi ful pomembno in nevarno je v zadnjem času, ne, sploh me to korona krizo, ne, na teh velikih platformah, prav zdaj se dogaja, ker se znanstvenike v bistvu cenzurira. Ne. Zdaj je ta najnovejša teorija, da je virus bil umetno ustvarjena, ne, oziroma ima neke karakteristike. Da je ušel iz laboratorija in tako naprej. Ja, in o tem se ne sme govoriti. Ne. Jaz ne pravim, a je to res ali ni. Ne. Sem, da pa nekdo reče, ne, da se pozdal na pozicijo, pa reče, o tem se ne sme govoriti. Ne. Se mi zdi pa moralno izredno, izredno sporno. To je današnja in naša zgodovina to potrjuje, ne, da je to zelo narobe. V bistvu. Pa ravno to se ponavlja. In je to tragika pravzaprav, da ne moreš zaupati ničemer več. Uh-huh. Ne, naprimer, če se sopišo roke vzameš, ne, ubi uh-huh. Bože, ne. Ne se ni važno, kaj sporočajo, važno, kaj zamolčijo. Uh-huh. To je pomembno. Ne. Tudi psihoterapija tako, ne. Ni tisto pomembno, kar pacient pove, ampak tisto, kar je zamolčil. Ne. Uh-huh. Tisto je v zadju. In z novicami fake news in tako naprej, zdaj dogaja pravzaprav, ne veš več, kaj je zdaj res, kaj ni res, kaj je. In zdaj te platforme, en do tisati. Facebook, naprimer, ravnočeri so mi nekaj mladi govorili, kako so jih zlorabili, ne, na Facebooku neke, ki sploh ni njihovo, ne, ne, uh-huh. In tako naprej. Ne. Tega je polno. Veste, naša družba je družba bleferjev, jaz pravim. Ne. Uh-huh. In te bleferje zelo uspevajo. To pa je posledica vsega tega, kar smo danes govorili. Ne, ne. Razvoja posameznika v takšnih okoliščinah, v katerih živi. Uh-huh. In je to nujna posledica vsega tega. Ne. Veste, problem je v temu, ne? Že Frankl je v temu govoril. Ne? Človek v kriznih situacijah se lahko nasloni na tradicijo, uh-huh. Na vrednote naših staršev, starih staršev, generacij pred nami in to ti daje nek fokus, neko možnost rešitve, ker se nasloniš na nekaj, kar je bilo že v zgodovini uspešno, se je šlo, prešlo. Mislim, in že to, da je preživelo, ima neko naprej, resnico. Ne? Zdaj, v današnjem času tradicija ne velja nič več. Mm-hmm. Tradicija je tista, ki ti pove po kritičnih trenutkih, kaj moraš napraviti, da boš lahko preživel, da boš uspel, da boš karkoli. Ne? In če tega ni, če to žagaš, ne? Mm-hmm. Kaj se boš naslonil? Se na tankem ledu. Ne? Tako, in to se je danes zgodilo. No, testiraš v bistvu. To se je danes zgodilo, z vsemi in tudi nove teorije imajo možnost prosperirati ravno zaradi tega. Ne? Mm-hmm. Ker zanikamo vso tradicijo, ker je starga, je konzervativno, mm-hmm. Je preživelo, je nima vene vrednosti in prihajajo te nove teorije, ki so nore. Mm-hmm. Protinaravne, protirazumne. Ampak prosperirajo, uspevajo. Uh-huh. Od univerz naprej, ki jih forsirajo in tako naprej. Ne? No, se čuti tudi ta drugi pol, da izravnava to. Ja, jaz ne bi bil to, jaz osebno nisem toliko pesimističen, vidim, kar se dogaja. Ja, se bo moral. Vedno je in-yang vesolju. Ne? samo ta hip v zahodni družbi ni dovolj močen. Mm. Ga cenzurirajo, kot ste rekli. Tako, nadklada, je močnejši in jih cenzurira. Ne? Se ne upajo, kot so prej govorila, se ne upajo pojeljati svoja mnenja, ker jih lahko šta lahko karijere. In jih, ne, tudi. Ja, jaz bi se vam rad zahvalil, predvsem za pogum, ne? Pa sprejemanje odgovornosti. Ne? Pa to mislim v najširšem smislu. Ne? Tako da hvala vam, ker ste tudi bili moj gost, pa da ste se vzeli čas. Tudi vam hvala, lepo bilo. Prosim.